Pozdravljeni! Z nami je sezona v svetovnem prvenstvu Formule 1. In prav je, da pogledamo, katera so bila tista največja razočaranja te sezone. V zadnji tretjini smo videli nekaj sprememb, a imamo tudi stalnice. In seveda največja stalnica Robert Kubica. V zadnjih sedmih dirkah ni pokazal praktično nič. Že spet kljub vsem trudu ni niti enkrat prehitel moštvenega kolega, in vse tisti izgovori na to, da nima pravega materiala, da mu Williams ne da pravega materiala, so se na koncu izkazali le kot izgovori. Mnogi novinari so na začetku sezone stkali pravljico o Robertovi vrnitvi. A to je ostala le pravljica. Videli smo, ko se je enkrat odločilo, da ne bo več nadaljeval pri Williamsu, kako je motivacija padla, kako je bil še slabši od tistega, kar smo videli v prejšnjih tretjinah sezone. In seveda zato ostaja kot edini na tej lestvici v celotni sezoni. Seveda sedaj boste mnogi mislili, da bom dal Antonija Giovinazzija na ta spisek. A Italijan se je popravil, kljub temu, da mi še zmeram ni simpatičen. Namreč le enkrat je svojo nesrečo vplival na razplet kvalifikacij, a nič hudega in nič novega. Dosegel je nekaj dobrih rezultatov, točk, kar ga iz te lestvice razočaran nekako umika. Namesto njega Roman Grožan. Ta na zadnjih sedmih dirkah ni pokazal praktično nič, ne na kvalifikacijah in še manj na dirki. Niti enkrat ni prišel med točke. Motivacija, bom rekel, pod tistim nivojem že tako slabe motivacije v ekipi, praktično nerazpoznaven, in to za voznika z toliko izkušnjami v Formuli 1. In čeprav njegove izkušnje marsikdaj, bom rekel, nekako kažejo tudi na njegovo nezanesljivost, vseeno, od njega bi morali pričakovati več. Ne vem, kaj pri njem vidijo v ekipi Haas, verjetno, bom rekel, nima kakih velikih finančnih pretenzij, a vseeno menim, da v Formuli 1 lahko zahtevamo od voznikov več. Na zadnjem mestu pa Danil Kvjat. Seveda imel je priložnost se pokazati, a pri Red Bullu so izbrali drugega, kateri je napredoval v prvo moštvo. In kljub vsemu, tudi ko je preživel ta, bom rekel, karierni poraz v zadnjih sedmih dirkah, ni pokazal nič. Dvakrat je v zadnjem ovinku hotel prehiteti nasprotnika in tako zapravil še tisto bore malo točk, katerih bi lahko osvojil, in tako kljub svojim izkušenosti dokazal nezrelost. Namreč res voznik mora vsaj poskusiti prehiteti svojega nasprotnika, a to prehitevanje konec koncu mu mora tudi uspeti, ukolikor želi biti uspešen. In pri Kvjatu tega nismo videli. Pierre Gasly, tisti, ki je bil degradiran v skuderijo Toro Rosso, je po tej menjavi napredoval. Izkušeni Rus pa ne. Prav nič ni spremenil od tistega Kvjata, ki smo ga videli v prejšnjih sezonah v bolidih Formule 1. Praktično malce manj napak, a kar se tiče konkretnosti, smo na istem nivoju. Od njega sem vsaj v tem zadnjem delu pričakoval bistveno več in bom rekel, Pierre Gasly, kateri je bil predtem na tej lestvici, je pokazal napredek, zato si ne zasluži biti med razočarnimi. Daniel Kvjat me je pa iskreno razočaral. Seveda, kot običajno, gre za moje videnje, mojo lestvico, zato imamo pripombe, ukolikor se kdo z njo ne strinja. In gre tudi za ocene tistih zadnjih sedmih dirk zadnje tretjine sezone. O razočaranjih kompletne sezone seveda kdaj drugič, do takrat pa hvala za vašo pozornost ter nasvidenje.